Dobro večer, dobri ljudje, in pozdravljeni v oddaji Večer v kavarni Hajek. Migracije so del današnjega sveta. Kako vplivajo na blaginjo nacionalnih držav? To bo tema današnjega večera. Nocoj je z menoj poslanec Branko Grims, poznavalec migracij in človek, ki zelo podrobno spremlja to problematiko. Gospod Grims, pozdravljeni v kavarni Hajek. Lep pozdrav vam in lep pozdrav vsem gledalkam in gledalcem Nove 24 TV. Gospod Grims, preden začneva, samo en kratek uvod. Poglejte, migracije se dogajajo skozi celotno zgodovino človeštva. Ampak sprememba je nastala z nastankom nacionalnih držav. Pojavile so se meje, pojavlja se suverenost nekega ozemlja, na katerem je homogena kultura, jezik in tradicija. Danes so te migracije, pravzaprav bom rekel, nekako drugačne, ilegalno vdirajo posamezniki in kršijo ozemeljsko suverenost posameznih nacionalnih držav, hkrati pa ne prinašajo blaginje. Migracije so bile skozi vso zgodovino, ampak treba je nekaj zelo jasno ločiti. Eno so te individualne migracije, ki so običajne, ki so čist nekaj pozitivnega, kaj so jim fant sreča, dekle v tujini, se spoznata, en se preseli k drugmu in lepo naredita družino in živijo skupaj naprej. To je eno, ampak drugo so pa masovne migracije. Masovne migracije so v zgodovini vedno prinašale uničenje, zato so v resnici nastale države, da so postavile meje, da se je sploh civilizacija lahko razvila znotraj posamezne države, da se je ohranilo blagostanje, da se je onemogočilo stalno ropanje. In tudi danes je v bistvu tako, kajti masovne migracije, take kot smo jim priča danes, tudi v Evropi, so pa vedno v zgodovini prinašale samo eno. To je bilo uničenje neke civilizacije, njen konec, propad in potem se je na ruševinah morda oblikovalo nekaj drugega. Ampak bog ne daj, da v Evropi pridemo do ruševin. Tipičen primer, recimo bom navedel primer Švedske. Švedska je bila v 19. stoletju kmetijska država. Potem se je nekako, bom rekel, postala bolj homogena in je do konec stoletja, do začetka 20. stoletja postala peta najmočnejša gospodarska država na svetu. Potem so prevzeli oblast seveda socialni demokrati, po drugi svetovni vojni so se začele migracije in danes Švedska nazaduje. Podobno se bo zgodilo tudi z drugimi državami, se že dogaja. Danes je vprašanje migracij tudi vprašanje varnosti. Vprašanje varnosti pa je tudi vprašanje razvoja. In Švedska je zato šolski primer. Švedska je imela izjemen razvoj, eno najvišjih pač življenjskih ravni, blagostanje za vse. Potem so levičari odprli meje, 50 let so bili oni tisti, ki so bili zgled vsem, ki zagovarjajo ideologijo multikulti, kako je to nekaj pozitivnega. No, danes je na Švedskem 62 no-go con, kamor niti policija ne sme, dogajajo se bombni napadi, streljanja po ulicah, najhujše fizično nasilje, umori, posilstva. Švedska je postala iz najvarnejše države za otroke in ženske, evropska oziroma zdaj že kar svetovna prestolnica posilstev, in glede na število prebivalcev je danes povprečje števila posilstev trikrat večje kot recimo v ZDA, da si bomo predstavljali, kako katastrofalna situacija je na Švedskem. To je dokaz tistega, kar vedno opozarjam. Če uvažaš tretji svet, postaneš tretji svet. Zdaj pa preden nadaljujeva, pogledava, kaj ima zapovedati najina današnja gostja nadaljavo. To je Tanja Brkić, novinarka in publicistka Nove 24 TV. Ogleva si jo. Dobro večer in hvala za povabilo. Kaj ne rečem? Stalno mi odzvanja tisti stavek, da samo strašimo in da gre samo za strašenje, ko opozarjamo na vedno večje število vstopov ilegalnih migrantov v Slovenijo. Nedopustno se mi zdi prikrivanje dejanskega stanja. Zdaj je to zaradi upravičevanja lastne nesposobnosti, kar se tiče ukrepanja migrantske politike ali namerno ustvarjanje kaosa, ne vem. Je pa res, da je policija priznala porast kriminala, porast števila posilstva strani ilegalnih migrantov in celo priznala so, da določenih stvari sploh ne dajo v javnost.
kar pomeni, da sploh ne vemo, kaj se dejansko še dogaja, kao češ, da zaščitijo žrtve, ampak nihče ni zahteval razkrivanje identitete žrtev. Zahtevali smo oziroma zahtevamo identiteto storilcev, ker to se skriva. Žal mi, da se Slovenija ne more učiti iz napak drugih držav, kot recimo Švedska, Francija, Nemčija, ki danes drago plačujejo ceno za to sprejemanje in solidarnost. Švedska leta 2015, isto kot Nemčija, z odprtimi rokami sprejela ilegalne migrante in takrat jih je prišlo 160 tisoč, najde so jim nastanitve in potem, ko so ugotovili, da nimajo se pač namena integrirati, so svoje odločitve obžalovali. Da ne govorimo, da stalno poslušamo o nekih novih napadih v Franciji in v Nemčiji. Zelo so kritizirali Mađarsko in Poljsko, ki sta imela zelo jasna antimigrantska stališča. Danes pa vidimo, da sta v bistvu Varšava in Budimpešta ena najbolj varnih mest v Evropi. Pa da ne bo pomote, sprejeli so in so bili solidarni do ukrajinskih beguncev, ampak mi danes ne govorimo o ljudeh, ki bežijo pred težavami, ampak govorimo o ekonomskih migrantih, ki pridejo sem z namenom. In to je čisto ena druga kultura in drugi načini življenja, ki so jih bili vajeni. In to je tisto, česar se ljudje ne zavedajo. In tudi nihče ni vprašal ljudi, ali mi to hočemo. Celo nedavna anketa v Delu je pokazala, da ljudje niso naklonjeni sprejemanju ilegalnih migrantov, tako da ne vemo, čigavo voljo uveljavlja vlada. Ne? Je pa jasno, da ima ljudje dovolj. Dober primer je Nizozemska, zdaj je bil izvoljen Wilders, ki je znan po svojih antimigrantskih stališčih, ker ljudje želijo biti varni. In slej ko prej upam, da ne bo prišlo tukaj tudi pri nas do neke katastrofe, ki bo pač dejansko obrnila situacijo na glavo, ker ljudje bojo hotel živeti v varni državi in hočejo živeti v varni državi, tako da mislim, da je čas, da to tudi pokažejo. Poslušala sva mnenje gospodične Brkičeve, ki mu najbrž ni treba kaj dodati. Jaz bi se dotaknil enega vprašanja. Namreč nedavno, pred dnevi, je prišla ven najnovejša raziskava PISA 2022, ki meri, kako so učenci in dijaki usposobljeni glede ekonomskega znanja, glede matematike, glede bralnih sposobnosti. Kar je za opaziti, predvsem v zahodnih državah, to znanje pade. Ampak ta raziskava PISA je vzela tudi ločila je tudi otroke z migrantskim ozadjem in njihovo znanje je še slabše. To pomeni, da pravzaprav v zahodno Evropo, v Evropo, prihajajo ljudje s slabim znanjem, z nizkim inteligenčnim kvocientom. Vsi pa vemo, da je edino znanje pogoj za nek gospodarski, ekonomski napredek posamezne države. No, to, kar se dogaja, je seveda poskus uvedbe najprej nacionalnega, potem vseevropskega in končno globalnega socializma. Pri čemer se hoče vse stisniti na isti imenovalc in zato se naklepno, to ni slučaj, to ni nesporazum, ampak naklepno uvaža ljudi brez zadostnega znanja, to seveda se potem odraža tudi pri njihovih otrocih in s tem se znižuje življenjska raven in s tem se tudi znižuje dodana vrednost, se pravi, podjetništvo bi potrebovalo bistveno drugačen profil ljudi, kot so ti, ki prihajajo, če bi hoteli razvijati visoko tehnologijo, dobro plačana delovna mesta. Tukaj gre pa za maso. In v resnici to, kar poteka, je samo eno in tudi na tem se to vidi. To je v resnici invazija Evrope, organizirana, plačana invazija Evrope, kateri cilj je uničenje najprej nacionalnih držav in potem Evrope kot celote. Pospešujejo različen kapital, to je kapital globalistov iz različnih držav, od Kitajske, Rusije do različnih virov teh največjih lastnikov multinacionalk iz ZDA. Skratka, gre za proces, ki ga poganja denar. In ta denar ima en sam cilj, povečati svoj profit z vzpostavitvijo monopolov, kjer pa se najde pač skupaj interes z
socialisti z levičari, ki imajo enak interes vzpostavitev političnega monopola in zaradi tega prihaja do te uničevalne naveze, ki je danes tisto, kar je v resnici največja grožnja zahodni civilizaciji, Evropi in Sloveniji. To je naveza levičarjev, ki so v resnici danes samo še uslužbenci globalistov, se pravi uslužbenci kapitala, kar je paradoks svoje sorte, ampak to je tisto, kar prinaša v Evropo uničenje, kar prinaša nevarnost, kar uničuje blaginjo, kar slabša življenje za nas vse. Levičarska peta kolona pa seveda te masovne migracije pospešuje, hkrati pa njim daje denar, jemlega pa matičnim prebivalcem, zato vsi slabše živimo, zato denarja za penzije. Poglejte, poprečna penzija je manj kot 800 evrov in vsak ilegalni migrant pa vsak mesec stane davkoplačevalce po uradni ugotovitvi računskega sodišča 1963 evrov. To je norost, to je zločin nad slovenstvom. O tem socialnem turizmu bomo jaz rekel, glede migracij bo rekla še kakšno. Zdaj je pa čas za oglase. Se vidimo po oglasih. Lep pozdrav nazaj v oddaji Večer v kavarni Hajek, kjer se z nocojšnjim gostom, gospodom Brankom Grimsom, pogovarjava o migracijah in njihovem vplivu na blaginjo nacionalnih držav. Gospod Grims, omenjala sva že, da današnje migracije niso samo iskanje izboljšanja ekonomskega položaja teh migrantov, ki prihajajo. Niti ne bežijo te ljudje pred vojno. Ampak tukaj gre predvsem za, bom rekel, socialni turizem. No, te pravljice, kako prihajajo ubogi begunci, so stare že več kot desetletje. Danes jim lahko verjame res samo še nekdo, ki je slep, gluh, pa še dela se hudo neumnega. Vsekakor prihajajo mladi, za boj sposobni moški. Vsi pravijo, da so zgubili vse, od družine do dokumentov, ampak nihče pa nikoli ne zgubi novega iPhona pa denarja. Ne. Mnogi od njih, nekateri so dobili, so imeli po 300 tisoč evrov gotovine. Evrov, da si boste predstavili, koliko je to denarja. Ne. Skratka, to je proces, ki je organiziran proces, to je organizirana invazija na Evropo, ki jo poganja denar. In ta se potem poganja tudi z evropskim denarjem, ker je še večja norost. To pa seveda dela levičarska peta kolona, ki v teh, ki prihajajo, vidijo v svoje bodoče volivce. In potem prihaja do popolnega absurda, ko recimo prihajajo k nam migranti iz Maroka, ti so eni tudi najbolj pogostih med posiljevalci. Pakistan. Recimo ravno Maroko ali pa Pakistan, če želite, ne, sta dve taki državi, kamor Slovenci v velikem številu hodijo vsako leto na dopust. In ne boste verjeli, obstajajo podatki, ki dokazujejo, da iz Evrope tudi ti ilegalni migranti, ki vpijo, kako so ubogi begunci, ne bi reševali svoje življenje in so tukaj dobili azil, potem hodijo nazaj na dopust lepo v svojo matično državo in očitno vse to lepo na stroške Evropejcev. To je seveda teater absurda, ki ga je treba ostro presekati, zaradi tega, ker če se bo ta proces nadaljeval, Evrope čez pet let ne bo več. Brexit se je že zgodil, zdaj se bo ta proces samo še nadaljeval, prinaša pa nevarnost. Poglejte, kaj se dogaja, ne samo, da smo priče mnogim posilstvom, po Ljubljani je z ilegalnim orožjem že ropov ilegalni migrant, iz juga dol, recimo iz Subotice, sporočajo o pol uri in več urnih spopadih z avtomatskim vojaškim orožjem. To je seveda realna nevarnost, ki se bo zaradi dogajanje na Bližnjem vzhodu, ko bo poražen Hamas in bodo začeli prihajati masovno še teroristi, še toliko bolj zaostrila. In to ne bo treba čakati dolgo. Nekatere države so zaradi neverjetnega navala ilegalnih migracij že na robu ekonomskega in socialnega zloma že ogrožajo, bi rekel, nacionalna gospodarstva in blaginjo ljudi v teh nacionalnih državah. In seveda tudi varnost. Na prvo mesto bi zdale dal Francijo, kjer je skupina ilegalnih migrantov med kričanjem Allahu Akbar in pobili bomo belce, ker je zelo zgovorno o tem, kaj se dogaja in kaj je cilj celotnega procesa, udarila na zabavo, zaklala 18 otrok, to je bila šolska zabava, en od mladoletnih otrok je umrl, infant. Vladajoča koalicija se je pa zgražala zato, ker so potem ogorčeni starši zahtevali varnost, da
kaj delati in neti nestrpnost, skrajna desnica. Podobno je bilo na Irskem, ki je druga taka država, tretja je Velika Britanija in seveda je tukaj zraven še Švedska. Praktično je pa pod vprašajem celoten lok Zahodne Evrope in edini steber normalnosti je Višegrajska skupina. Ta je zgled Evropi in jaz samo upam, da ohrani svojo trdnost, svojo odločenost, to je zgled za Slovenijo in te je treba slediti. Jaz bi tukaj dodal recimo še Nemčijo. Nemčija je tudi že zelo, zelo na robu in od Nemčije je zelo odvisna tudi Slovenija, ker Nemčija je vendarle slovenska najpomembnejša zunanje trgovinska partnernica. Kje pa je zdaj približno Slovenija v tem? V tej zadevi, v tej glede na to, koliko ilegalnih migrantov prihaja? V Sloveniji je situacija zelo slaba, se slabša iz dneva v dan, to je pač politika Golobove vlade, 5 do 10krat več jih udere vsak dan, kot je bilo to v minulem obdobju, praktično si zdaj zahtevajo azil, zaradi tega smo priče posilstvom, tudi masovnem posilstvu, ropu migrantov, tatvinam, vsem različnim oblikom ogrožanja in potem se še sprenevedajo in pravijo, da zaradi migrantov ni nič slabša varnost. Zakaj pa je potem policija sama izdala opozorilo, da povečanje števila prosilcev za azil, kot jim reče uradno, na nekem območju pomeni varnostno tveganje. S tem demantirajo sami sebe in povedo, zakaj v resnici gre. Situacija se bo v Sloveniji po moji oceni žal še zaostrila. Razloge za to sta dva. Eden je zgodba s Hamasom na Bližnjem vzhodu. Zdaj, ko bodo končno zdrobljen, bodo vdrli v Evropo, kam bodo šli po balkanski poti, na vrhu katere je Slovenija. Drug razlog za to je pač politika Italije, ki pripravlja selitev vseh centrov za ilegalne migrante v Albanijo. In kaj mislite? Tam, kjer bom bo slabo kazalo, bo šel pot pod noge pa po balkanski poti. To pomeni, da mogoče bo zdaj mečken zatišja zaradi tega, ker je zelo močna zima. Greta se najbolj drži za glavo, ker njene teorije padajo v vodo, ampak ko bo enkrat mraz popustil, bomo verjetno soočeni s situacijo, ki bo še slabša, kot je bila do zdaj. Zdaj si pa pogledava anketo, kjer so ljudje, običajni ljudje, povedali, kaj si mislijo o ilegalnih migracijah. Ilegalne migracije so ilegalne že od leta 2015, ko smo jih prvič zasledili in sem osebno tudi prvič komentiral, da gre pač za kršitev kazenske zakonodaje. Takrat je po mojem mnenju pač kaznivo dejanje storil tudi takratni predsednik vlade, kot tudi današnji odgovorni Šepic, mislim, da se piše, ki je pač pomagal pri teh ilegalnih migracijah. Skratka, takrat bi to morali reševati, danes je zelo to težko, ker se samo zadeva stopnjuje. Kdo bo to razrešil, pač verjetno iščemo kakega slovenskega Javierja, ko bo prišel na oblast. O migrantih mislim se ne slabše. Jaz sicer ljudi spoštujem, imam rad, samo ilegalno čez meje hoditi pa ne morajo. Ker tudi jaz moram zmeraj dokumente pokazati, kamorkoli grem. Ilegalne migracije, mislim to, so diskriminatorne za vse ostale ljudi. Zakoni morajo biti za vse enaki. To je to. Ja, ilegalne migracije so ilegalne. Preko grmovja, preko gozda, preko drna in strna, preko reke, potem se kdo utopi in je potem država kriva. Mi imamo pa mejne prehode uradne, vhode v državo in pasoš, potni list, podatki, to je vse, to je enostavno. Gospod Grims, ker se bližava koncu današnje oddaje, ponoviva bistvo oddaje. Bistvo je, da je Robert Golob nedavno rekel, da bi bilo najbolje rešiti to situacijo tako, da bi kar vse ilegalne migrante legalizirali. Zato opozarjam, da vse, kar se v zvezi z njimi dogaja, je ilegalno, je nezakonito, je v očitnem nasprotju s pravnim redom in se sploh nikoli ne bi smelo zgoditi. Danes je potrebno zaščititi dosledno slovenske meje, izvajati vso zakonodajo in potrebna je, pa to namreč samo ni dovolj, potrebna je tudi remigracija, se pravi pošiljanje
pošiljanje vse mase ilegalnih migrantov, tistih, ki očitno zlorabljajo azilno in socialno zakonodajo, nazaj, odkoder so prišli. To je zelo težka in zahtevna naloga, s katero se bo pa treba soočiti, kajti brez tega miru več ne bo, brez tega varnosti ne bo. To smo dolžni storiti za Slovenijo in seveda tukaj je treba opozoriti tudi na evropski nivo. To ni samo naš problem, ampak tudi v Evropi imamo podobno kot Golobove izjave. Tukaj zato opozarjam. Ilegalnih migracij nimamo kaj urejati, usmerjati, legalizirati, pa še ne vem kaj, kot se stalno poskuša z nekimi novimi akti. Ilegalne migracije je potrebno preprečevati dosledno. Vsak ilegalni migrant, kot je rekel Viktor Orban, predstavlja nevarnost, nevarnost, ker ni preizkušen, ker ni pregledan, in sicer nevarnost za varnost ljudi, nevarnost potencialno tudi za terorizem, zlasti v teh okoliščinah, katerim smo priče sedaj. Zaradi tega je pač to treba narediti jasen rez. Zdaj so prva prava priložnost evropske volitve, potreben je drastičen premik v desno. Premik med strankami, premik med tudi pač kadrovsko, se pravi, da se na prava mesta postavi tiste ljudi, ki so sposoben pač to multikulti ideologijo uničevanja Evrope enkrat za vselej postaviti tja, kam v resnici sodi, na smetišče zgodovine. Gospod Grims, najin čas se je počasi iztekel. Hvala, da ste bili nocoj gost v kavarni Hajek. Hvala tudi vam za vabilo, pa srečno in srečno Slovenijo. Hvala tudi vam, drage gledalke in drage gledalci, da ste bili nocoj z nami. Prijeten večer želim še naprej in ostanite še naprej z nami.